Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Vršilec dolžnosti generalnega direktorja policije Anton Travner je danes položaja direktorja nacionalnega preiskovalnega urada razrešil Darka Muženiča. Za vede direktorja preiskovalnega urada imenoval Igorja Lambergerja. Na policiji so navedli, da je bil Lamberger od leta 2002 do leta 2005 vodja sektorja za gospodarsko kriminaliteto v upravi kriminalistične policije. Na to pa je med letoma 2005 in 2014 delal kot predavatelj na višji policijski šoli. Predaval pa je tudi na fakulteti za varnostne vede. Med letoma 2014 in 2019 je delal kot namestnik predsednika Komisije za preprečevanje korupcije. Do imenovanja za vede direktorja NPU pa je bil zaposlen v službi generalnega direktorja policije na generalni policijski upravi. Muženič je sicer premeščen v vodstvo policije. NPU, ki deluje znotraj uprave kriminalistične policije, je vodil od junija 2019. Vlada nadaljuje s predstavitvami ukrepov in študij povezanih s koronavirusom. Danes je o začetku pouka spregovorila ministrica za izobraževanje Simona Kustec. Miroslav Petrovec pa je predstavil izsledke nacionalne študije o razširjenosti koronavirusa. Poglejmo najpomembnejše izjave. Če pozamem za rezultate, v raziskavi je imelo 41 oseb proti telesa proti novem koronavirusu oziroma 3,1% preiskovancev. Torej, iz tega sklepamo, da je do prejšnjega tedna v stik z novim koronavirusom prišel vsak 30. prebivalec Slovenije približno. Torej, mi s 95% gotovostjo smo prepričani, da je prekušenost prebivalstva Slovenije oziroma tisti, ki so prišli v stik z virusom, bodi si so to vedli ali niso vedli, je nekje med 2% in 4%. Tisto, kar je pomembno in kar je bilo večkrat izpostavljeno, povečanje velikosti vzorca raziskave bi samo zanemarljivo zmanjšalo negotovost, a bistveno povečalo ceno in trajanje raziskave. Jaz sem prav ponosen, da lahko Slovenija v tako hitrem času zbere ekipo, ki lahko pač tako študijo naredi veliko hitreje kot vse sosedne države. Torej, to, kar smo na fakulteti za računalništvo informatiko delali, je bilo razvoj aplikacije, ki bi podprla informacijsko celotno študijo in ki bi pravzaprav omogočila, da so podatki shranjeni varni, da je aplikacija silno enostavna za delo. To pomeni, da pač teh 50 ljudi, ki dejansko pol to aplikacijo uporablja ali v laboratoriju ali analitično na terenu, da jih ni treba nič učiti. Poudaril bi tudi, da je ta raziskava pravzaprav še traja. Pravzaprav se je dobro začela. In najbolj pomembna komponenta te trajnosti je aktivno sledenje preiskovancev vsakih 14 dni. Kar mogoče ni bilo dovolj poudarjeno, je to, da kdorkoli, ki v študiji sodeluje, ima na voljo telefonsko številko in v primeru, da bi imel kakršnekoli simptome, ki bi lahko bili povezani s COVID-om, lahko kadarkoli pokliče in bo zagotovljena diagnostika v najkrajšem možnem času in če bo potrebno tudi zdravniška obravnava. Se pravi, druga faza te raziskave se bo zaključila v oktobru z odvzemom še enega vzorca krvi, ki nam bo pokazala, ali se je v obdobju teh 6 mesecev pravzaprav s preiskovanci kaj zgodilo, kar so mogoče opazili in bo zabeleženo, ali pa tudi kaj, kar sami ne bodo opazili. V torek so v Sloveniji ob 1449 testiranih ugotovili 3 okužbe z novim koronavirusom, ena oseba s COVID-19 pa je žal umrla. Dosedanje število ugotovljenih okuženih je tako naraslo na 1448, število umrlih pa na 99. Pritisk na bolnišnice se še naprej zmanjšuje. Včeraj se je namreč v bolnišnicah zdravilo 53 bolnikov, kar so 3 manj kot v ponedeljek. 14 jih je rabilo intenzivno nego. Tudi to je za 3 manj kot v ponedeljek. Iz bolnišnice so v torek izpustili 2 osebi, doslej 246. Raziskava o novem koronavirusu pa je prisotnost protiteles pokazala pri 41 preiskovancih oziroma 3,1% sodelujočih. Po besedah Marija Poljaka z Inštituta za mikrobiologijo in imunologijo, ki je bil glavni in odgovorni raziskovalec v tej nacionalni raziskavi o pojavnosti novega koronavirusa v Sloveniji, je moč sklepati, da je do prejšnjega tedna tako v
stik z virusom prišel vsak 30. prebivalec Slovenije oziroma 66 tisoč oseb. S 95% gotovostjo je prekuženega od 2 do 4% prebivalstva. Opozicija se razburja, ker so koalicijske stranke zahtevale preiskovalno komisijo o stanju in nabavah zaščitne opreme. Zakaj pri tem besu opozicije gre v resnici, pa je v oddaji Razkrito na Novi 24 TV povedal predsednik Nove Slovenije Matej Tonin. Opozicija želi preiskovati le ravnanje zdajšnje vlade, ne želi pa odpreti vprašanj o nesposobnosti Šarčeve vlade, zaradi katere se je z nakupi tako mudilo. Poglejmo, kaj je povedal Matej Tonin. To vse skupaj potrjuje moje tezo, da pri tej stvari, pri tej zgodbi ni poanta resnica, ampak je poanta političen obračun. Ker če poznate poslovniška določila, a veste, kako je sestavljena preiskovalna komisija? Ne na velikost poslanske skupine, ampak vsaka poslanska skupina ima enega predstavnika. To konkretno pomeni, da če tudi je koalicija s 4 poslanskimi skupinami predlagala ustanovitev preiskovalne komisije, bo imela v tej preiskovalni komisiji večino opozicija, kjer imajo 5 poslanskih skupin. In bojo lahko usmerjali delo, bojo lahko z večino sprejemali sklepe, kot jih bodo želeli. Vse to bodo imeli možnost. Ampak a veste, kaj njih moti? Njih moti, da je koalicija predlagala ne samo, da se raziskuje to krizno obdobje, v katerem zdaj delujemo, ampak da se razišče tudi obdobje, bi rekel, po novem letu, po tistem, ko smo dnevno gledali poročila iz Wuhana, kaj se dogaja. To jih moti in to jih boli. Zaradi tega smo danes poslušali take fraze, ne, ljudje, ki teh poslovniških določil ne poznajo, so najverjetnejše verjeli tem stvarim, ko je, ne vem, Luka Mesec pa Marjan Šarec sta dejala, češ, ali zdaj bo lisica preštevala kokoši, ali zdaj bo vladna koalicija preiskovala same sebe. Ne, ne, ne. Preiskovalna komisija, tako kot je gospod Podobnik rekel, je močno orodje. Tudi, če je predlagala koalicija, ima v tej preiskovalni komisiji lahko opozicija večino. Seveda je pa zdaj tukaj temeljno vprašanje, ali bomo delali zgodbo celovito, ali samo tisto, kar si želi opozicija. Zato še enkrat podarjam, ne, po moji oceni, kar sem videl danes, kar vidim v zadnjih dneh, ni cilj resnica, ampak političen obračun. Svet Zavoda Ptujske bolnišnice se je na izredni seji seznanil z dogajanjem v zvezi z načrtovano in pozneje neuresničeno premestitvijo s koronavirusom okuženih oskrbovancev Ljutomerskega doma starejših v bolnišnico. Člani sveta menijo, da komunikacija ni bila primerna. Svet Zavoda z večino vseh glasov meni, da je bil zaradi izjemnih okoliščin v dani situaciji izbrani način komunikacije, ki je bolnišnici v javnosti povzročil omajan ugled, neprimeren. Je vsebini seje, ki je bila prejšnji teden povedal predsednik Sveta Zavoda. Člani Sveta Zavoda so zato vodstvo bolnišnice pozvali, naj pripravi pisno izjavo, v kateri bo podrobno pojasnilo okoliščine za izvedbo novinarske konference, na kateri so zaposleni izrazili nasprotovanje selitvi oskrbovancev na Ptuj. Poglejmo še vreme. Danes se bo postopno razjasnilo. Pihal bo severovzhodnik. Jutri bo jasno, skladnim jutrom. Rahel dež bo povsod ponehal, dopoldne se bo od severa jasnilo. Dan bo večinoma sončen, pihal bo severni do severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja, ki bo popoldne slabela. Najvišje dnevne temperature bodo od 14 do 18, na Primorskem do 22 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 7, v mraziščih okoli nič, ob morju okoli 9, najvišje dnevne pa od 18 do 23 stopinj Celzija. Toliko za enkrat z moje strani. Hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej in ostanite doma.